prav lepo pozdravljeni. V Trbovljah je pred kratkim v sklopu dneva odprtih urad Zavoda Republike Slovenije za zaposlovanje potekala okrogla miza, ki smo jo omenili že v prejšnji informativni oddaji. Tokrat vam predstavljamo udeleženko okrogle mize Darjo Jamnik iz podjetja Želva, v katerem skrbijo za rehabilitacijo in zaposlovanje invalidov. Predstavila je primer dobre prakse zaposljivosti invalidne osebe in odgovorila na vprašanje, ali število invalidnih oseb s težavami v duševnem zdravju narašča ali upada. Na kakšen način deluje vaše podjetje Želva in kako uporabniki lahko pristopijo k vam? Podjetje Želva je drugače invalidsko podjetje, ki ima tako gospodarsko dejavnost, kot pa tudi negospodarsko. Znotraj negospodarske dejavnosti seveda izvajamo tudi zaposlitveno in poklicno rehabilitacijo. Smo koncesionari na tem področju, območne službe tudi Trbovlje, tako da preko Zavoda za zaposlovanje, ki jih nam da napotnico, lahko oseba pride tudi do nas in do naših storitev. Opisali ste dobro prakso zaposljivosti invalida in sicer takšnega s težavami v duševnem zdravju, pa me zanima, ali je to vrstne motnje oziroma invalidnosti več ali manj in kakšni so razlogi za to? V zadnjem obdobju v bistvu ugotavljamo, da je teh težav v duševnem zdravju iz leta v leto več. Zdaj, razlogi verjetno so zelo različni, sami vemo, da živimo v vedno hitrejšem času, času, kjer nas bombardirajo z vseh strani z veliko količino informacij, v času, ko pa se od človeka pričakuje, da je zelo uspešen, da napreduje ves čas. To so lahko prehudi stresi, prehude zahteve za določene posameznike, ki pač se v tem svetu potem ne znajdejo in lahko nastopijo tudi te težave v duševnem zdravju. Lahko pride do teh težav v duševnem zdravju tudi kot posledica nekih težav v nekih fizičnem zdravju in ker pač seveda je oseba tudi v tem primeru manj zaposljiva, se začne zapirati in jo to težko pade, na njih spet lahko kot pridružena motnja pride še motnja v duševnem zdravju ali kot posledica tudi jemanja nekih, bomo temu rekli, drog ali česarkoli drugega. In na kakšen način vaše podjetje rešuje zaposljivost takšne osebe? Osebo k nam napoti Zavod za zaposlovanje, tako da pride k nam v zaposlitveno rehabilitacijo, najprej na oceno, kjer je strokovni tim, kjer smo notor tako od zdravnika, medicine, dela, prometa in športa, psihologa, socialnega delavca, delovnega terapevta, vsak svojega področja intenzivno in dobro pogledamo, tako da najdemo vse te omejitve, pluse, minuse in potem na podlagi teh njegovih, rekla, pozitivnih stvari, ki seveda ostajajo, njegove želje, motivacije, delovnih izkušenj in pa možnosti na trgu dela skušamo najti ustrezno delovno mesto. Pri osebah s težavami duševnem zdravju je seveda zelo potrebno gledati na to, da oseba v bistvu jemlje terapijo, če jo ima, da jo redno jemlje in da je njeno zdravstveno stanje stabilno, ker dokler njeno zdravstveno stanje stabilno, pač neke možnosti na trgu tudi za tako osebo se da najdeti. Eden najbolj motivacijskih govorov je gotovo prišel od Špele Režun in uporabnika zasavskega VDC-ja Tonija Košca. Predstavila sta izdelke uporabnikov in poudarila, kako zelo pomembna je zanje vključenost na trg dela in kako jim ta način preživljanja časa omogoča, da so zadovoljni, samozavestni, da se počutijo koristen del družbe. Na kak način lahko prispevamo, da se bo njihovo delo nadaljevalo, pa v prispevku. No, današnji nagovor je bil eden najbolj motivacijskih danes. Mene pa zanima, na kakšen način lahko tudi ostali občani in občanke prispevamo k uspešnemu delovanju VDC centra. Ja, da bojo imeli naši uporabniki še več dela, da se bojo čutili, koristne, da bojo imeli kakovostnejše življenje, je možnosti več. Podjetja lahko nudijo različno kooperacijsko delo, enostavna dela, ki jih zmorejo naši uporabniki. Na drugi strani imamo pa zelo bogat lastni program izdelkov, ki se lahko namenjajo za poslovna darila, za darila zaposlenim, otrokom, naprimer novoletna praznovanja organiziramo. Na drugi strani pa tudi posamezniki lahko najdejo darila, bom rekla, za čisto vse priložnosti. Kje pa lahko najdemo ta darila? V bistvu lahko vsak dan se to kupi v varstveno delovnem centru Zagorje, lahko se naroči preko spletne trgovine vdc-zagorje.si, lahko se pokliče, vsako soboto pa smo tudi prisotni na eni izmed zasavskih tržnic. No, gospod, kako se pa počutite tako, kot delate s prijatelji in kolegi na VDC centru? V redu, malo se pohecamo, kaj pokregamo, pa smo pa spet prijatelji, pa delamo naprej. Pa red bi, da bilo še več dela, da bile večje nagrade.
Jutri bosta v Evroparku Zagorje potekala peti tek in hoja za upanje, ki ga organizirata Zasavski varstveno-delovni center in Evropa Dona. Pred našo kamero smo povabili enega izmed soorganizatorjev humanitarnega dogodka Dom na Počeho iz varstveno-delovnega centra. Ja, varstveno delovni center že peto leto zapored organizira tek in hojo za upanje Evropa Dona. Povezani smo z Združenjem Evropa Dona v boju proti raku in organiziramo tak povezovalni dogodek. Želimo, da se ga udeleži čim več ljudi. Pripravimo različne aktivnosti, tako za najmlajše kot za starejše, da preživijo en tak lep dan v Evroparku. Vreme naj bi bilo prijetno, tako da ni prav nobenega razloga, da se v Evroparku ne srečamo. Domen je z nami delil tudi spomine na zadnje štiri dogodke. Ja, vsakič želimo nadgraditi prejšnjega, tako da tudi letos smo se potrudili, da smo pripravili različne aktivnosti, aktualne aktivnosti, tako da bi zadovoljili potrebo obiskovalcev. Vsekakor pa je dobro, da s seboj poleg dobre volje prinesete tudi kak evro, ki ga boste lahko podarili. Ja, vsekakor je brezplačen vstop, vseh aktivnosti se lahko deležite brezplačno. Zbirali bomo pa prostovoljne prispevke za nakup kombiniranega vozila za invalide. To že sodelujemo že od lanskega leta s projektom Manj svečk za manj grobov, ki se nadaljuje s tem tekom in se bo nadaljeval konec naslednjega meseca tudi še v okviru tega praznika, ki je konec meseca. Še en razlog, da pridete, kaj darujete in omogočite nakup omenjenega vozila. Za zdaj je zbranih 15.000 evrov, kar ni še niti polovica. Vsi boste prejeli posebno darilo. Pripravljeno imamo, glede na prejšnja leta, imamo pripravljeno za okrog 1000 ljudi, tako da vabljeni v čim večjem številu, da se preživi res en lep dan. Za konec pa še enkrat domnovo povabilo na jutrišnji, torej sobotni tek in hojo za upanje. Pleniranih imamo veliko delavnic, tako se bojo predstavili sankači, Petra Nikolič s svojimi konji, kuški, kjer bote lahko spoznali njihovo delo, poslikava obraza, meritve krvnega tlaka, pa sladkorja. Ob 11. bo poskrbel za vadbo Igor Trampuš s spinom, Anže za najmlajše. Predstavili se bojo tudi nogometaši, rokometašica Zagorskega kluba, tako da nordijska hoja, tako da brez pogleda našo spletno stran in boste videli, da bo zelo veselo. Prejšnji petek je v organizaciji občine Ivančna Gorica, osnovne šole Ferda Vesela Šentvid pri Stični in krajevne skupnosti Šentvid pri Stični potekalo slavnostno odprtje nove prometne ureditve na območju vzgojno-izobraževalnih ustanov v Šentvidu pri Stični. Potekala je tudi obeležitev izgradnje mozaikov na podporni steni, ki je bila zgrajena v sklopu omenjene prometne ureditve. Občina Ivančna Gorica je v letošnjem letu dokončala 440.000 evrov vreden projekt nove prometne ureditve v okolici šole in vrtca v Šentvidu pri Stični. Župan Dušan Strnad je ob tej priložnosti povedal, da je z izgradnjo površin za pešce, novih parkirnih površin in s širšim voziščem bistveno izboljšana prometna varnost v tem delu kraja, zlasti pa je izboljšana varnost pešcev. Še posebej ponosno je izrazil zadovoljstvo, da je gradbeni projekt postal tudi del umetniškega izražanja, ki je v skupni projekt povezal šolo in številne krajane. Na odprtju sta zbrane krajane nagovorila še ravnatelj osnovne šole Ferda Vesela Šentvid pri Stični Janez Peterlin in predsednik krajevne skupnosti Vojko Urbas. Pred svečanim prerezom traku je blagoslov novih pridobitev opravil šentviški župnik Izidor Grošelj. Bogat kulturni program so popestrili najmlajši iz vrtca Čebelica iz Šentvida pri Stični, mladinski pevski zbor in učenci šentviške šole, plesna šola Guapa, otroška folklorna skupina Vidovo in moški pevski zbor Prijatelji. Po tej oddaji pa si boste lahko ogledali intervju z zagorskim županom Matjažem Švaganom, ki je med drugim povedal, kako poteka prenova regionalne ceste med Zagorjem in Trbovljami čez Slačnik. Ja, res je, da Slačnik je kar točka, ki je bila deležna najbolj kritik v preteklosti, v povezavi Trbovlje-Zagorje.
tudi že vrsto let, preko en skupni projekt Trbovlje in Zagorje, da bi se ta cesta uredila, no sedaj pa ta skupni projekt je dobil zeleno luč, tako da se v teh dneh na tem področju izvaja preplastitev oziroma tudi ustvarjanje noga tampona na posameznih predelih, ker je to besedno bilo na asfaltu položeno, mislim na imelki položeno, položena asfaltna površina. Seveda prvotni projekt, ki smo ga vrsto let predstavljali in ki so ga nam tudi argumentirali, je predvsem velika investicija, ki je bila nujno potrebna za upornimi zidovi, kajti to področje je plazovito in bo sigurno še desetletja, ampak sam osebno sem zadovoljen, da je do te faze vsaj to, za nekaj let, da se to na tem področju reši. Vesel sem tudi, da naj bi v letu 2017-2018 tudi se rodila avtobusna postaja pri Bevškem oziroma pri Mesečini in potem se nadaljuje proti občini Trbovlje z razširitvijo z avtobusno postajo, ki je tudi v neposredni bližini Mesečine proti Trbovljam in ta skupni projekt ne bi bil zaključen 2017 oziroma 2018. Ker tudi vemo, da na tem področju je predvsem problem avtobusnih postaj, varnost otrok in sam osebno sem zadovoljen in tudi računamo, da 2017-2018 gradimo nov most ob Česko Treležico, v KS Franc Varšnik, to je tisti znameniti plaz Roardi. Že desetletja od tistega dne, takrat je bila predvidena obvoznica, ob Kotresci pri komunali ne je bil izhod, žal se je promet potem prosmiril skozi Zasavsko cesto in obstoječa cesta, ki je sedaj ne bi dobila gabarite regionalne ceste z pločnikom, dodatno infrastrukturo in 2017-2018 ne bi ta projekt bil tudi dokončan. Več o tem pa v oddaji. Sledijo kratki oglasi. Varno vožnjo lahko staršom častiš spa doživetje. Še vedno pa ti ostane dovolj denarja za top zabavo s frendi. Prišpare pri zavarovanju, ne doživetih. Z mobilno aplikacijo Drive. Baran Drive za poln life. Zavarovalnica Triglav. Zaključna dela v gradbeništvu, krovsko-kleparska dela, prenova kopalnic, čiščenje otokov, proizvodnja energetsko-varčnih PVC oken in vrat. Vse to in še več v podjetju Ahac. Pokličite 03 56 30 295. Trojčki? Ne, samo eden je. Ampak Eva je trojček, je pa zakon. To pa. Združenje Menedžer je tudi v letošnjem letu podelilo naziv Menedžer leta. Letošnji prejemnik je generalni direktor Steklarne Hrastnik Andrej Božič. V obrazložitvi so zapisali, da je med Božičevimi največjimi uspehi uspešna sanacija hrastniškega podjetja, ki je bila pred njegovim prihodom tik pred stečajem. Priznanje je Andrej Božič svojo ekipo prejel na včerajšnjem menedžerskem kongresu. V Trboveljski knjižnici pa je v sredo zvečer potekal pogovorni večer o avtizmu. V uvodnem delu se je z glasbenim prispevkom predstavil Kristjan Božič. O oblikah, vzrokih in o posledicah bolezni ter o življenju z avtističnim otrokom je iskreno spregovorila Katja Šergan Božič, mama Kristjana Božiča in velika borka za pravice in boljše pogoje življenja avtističnih otrok. Na današnjem pogovornem večeru smo se družili z vami in vašim sinom Kristjanom. Kako je biti Kristjanova mama?
Lepo in naporno, vsega po malem. Danes je on junak, mislim, da je zelo ponosen na se, da je z veseljem zaigral, da z veseljem razkazuje svoje izdelke. Jaz sem pa ponosna mama, vsega po malem. Povedali ste nam, kako reagira na okolico, kako pa je živalmi? Živali ima zelo rad. Mi imamo doma 3 muce, tako da ne more brez njih. Pridejo k njemu, jih boža, spijo z njim. Je pa res, da se boji kuškov, tako da to še nismo uspeli prebroditi. Upam pa, ker tudi kuški so nekako terapevtski in znani kot terapija za avtiste, tako da upam, da tudi tole prebrodimo in da se jih bo navadil in da bo tale strah šel mimo. Videli smo, da uživa v glasbi. Kako pa je s prijatelji izven družine? Kristjan zelo uživa v pozornosti. Ima rad pozornost ljudi. Na svojih razstavah je v središču pozornosti in on takrat najbolj uživa. Drugače, med drugimi ljudmi, ki jih ne pozna, želi komunicirati. Je zelo komunikativen. Skratka, to so tudi napredki po operaciji. Tega prej ni bilo in mogoče tega celo preveč. Tako da na nek način celo išče, zahteva pozornost, zahteva, pač pozdravlja ljudi, pričakuje, da ga ljudje pozdravijo nazaj. Ampak pozitivno, no, v primerjavi s tistim, kar je bilo prej, ker tega ni bilo, teh reakcij ni bilo, smo veseli. Vaše bogate izkušnje pa delite tudi z drugimi v društvu. Kako to izgleda? To izgleda tako, da smo pač že takrat, ko smo prišli do prvih informacij, ustanovili društvo, posredovali te informacije naprej družinam, hkrati pa se tudi na zvezni ravni zauzemali, da bi se zdravljenje avtizma sprejelo pri nas v Sloveniji za vse naše otroke. Žal je zdravljenje drago, samoplačniško. Če je potrebna recimo uvedba specialne diete, so že tukaj stroški veliki, specialna hrana je precej dražja od, bom rekla, normalne hrane, tukaj so potem še dodatki, zdravila in vse to na bremenih družine je, kar bom rekla, znese precej. Tako da preko društva tudi poskušamo zbrati sredstva, pomagati družinam, do sedaj smo imeli par takih akcij, projektov, kjer smo lahko izpeljali, pomagali družinam in tudi že razpolagamo s prvimi pozitivnimi napredki naših družin na terapiji. Je pa res, da je to zdravljenje dolgotrajno, ne? Da nihče ne more reči, omejiti, da bo pač v enem določenem roku otrok zdrav. Treba je ponavljati kontrolne preiskave in preiskave vedno pokažejo, kje smo, kako naprej. Mi smo pač po 12 letih terapije danes na tej točki, dosegli smo ogromno, ampak glede na to, da je šlo, da gre za težjo obliko avtizma, še nismo na koncu poti, on še potrebuje zdravljenje, ostajamo pa optimistični. Glede na to, kakšne so cene, da tako rečem, na žalost in kakšno je stanje pri nas, se organizirajo tudi humanitarne akcije, takšna bo tudi naslednji teden. Povabite, prosim. Res je. Najprej najlepša hvala za tale odziv, za Kristjana in seveda iskreno srčno povabilo vsem, da pridejo. Da pridejo zraven, da pokažejo svojo podporo tako Kristjanu kot vsem ostalim, ki potrebujejo pomoč. Torej se vidimo naslednji teden 7. oktobra. Vsekakor se vidimo. Hvala. Vabljeni torej naslednji petek v športni park Rudar Trbovlje na 5. zasavski humanitarni tek, ki ga soorganizirajo Društvo prijateljev mladine Trbovlje, Športno-humanitarno društvo Človek in Naša televizija. Igor in Mitja bosta tekla 2 klasična maratona. Prvi se bo začel ob 9. uri, drugi okoli 14. ure. Vi boste lahko tekli z njima in darovali kakšen humanitarni evro. Dodajmo še, da je bil na pogovornem večeru tudi Zoran Drnovšek Raketka, ki Kristjanu pomaga pri zdravljenju. Kako je Kristjan zaigral na svoje glasbilo, pa si boste lahko ogledali in prisluhnili čisto ob koncu današnje oddaje.
Učenci Trboveljske osnovne šole Ivana Cankarja pa so nas tudi letošnje leto v sklopu tedna Evropske kulturne dediščine popeljali v eno izmed slovenskih pokrajin. Tokrat je bil tehniški dan obarvan s Koroško. S svojim pestrim programom so poudarili specifike te pokrajine, rdeča nit vsega dogajanja pa je bil zgodovinski lik kralj Matjaž. Dvorišče osnovne šole je dišalo po funštercu, ki so ga pekli mlajši in starejši učenci. V telovadnici šole pa je bilo slišati prijetno petje otroškega zbora, ki ga je vodila Tadeja Kreča. K izvedbi programa so svojim nastopom prispevali tudi člani folklorne skupine iz Trbovelj. Ravnateljica osnovne šole Ivana Cankarja nam je predstavila letošnje dogajanje in pomen tovrstnih aktivnosti za učenke in učence. Tudi letos ste na šoli organizirali zaključni dogodek v smislu kulturne dediščine Slovenije in kot vemo, vsako leto organizirate na temo ene pokrajine Slovenije. Letos je bila na vrsti Koroška. So bile že vse pokrajine na vrsti ali še kakšna pride? Definitivno, v Sloveniji je še veliko pokrajin, ki so zanimive za raziskovanje. Zaenkrat smo obdelali Zasavje, Primorsko, Prekmurje, letos Koroško in lani Gorenjsko, tako da nam ostaja še kar nekaj predela v Sloveniji. Katere specifike Koroške pa ste danes izpostavili? Rdeča nit vseh dogodkov na šoli je bil kralj Matjaž in vse se je vrtelo okrog kralja Matjaža, tako da so se pekli piškotki v obliki kralja Matjaža oziroma njegove krone, delali so se splavi, Koroška pač posebnost, to so bili podstavki za toplo posodo. Delali so se obeski za ključe, videli ste dramatizacijo, učenci so pripravljali recitacije, pekli funšterc v obliki kralja Matjaža oziroma njegove krone. Tako da rdeča nit je bil kralj Matjaž, v bistvu pa smo skozi to njegovo zgodbo spoznavali kulturno dediščino, preteklost, zgodovinsko Koroške. Kako pa ste zadovoljni s sodelovanjem učencev šole? So bili zelo navdušeni nad dogodkom? Učenci so zelo navdušeni. Moram priznati, da takšne oblike učenja, delovanja jim zelo ustrezajo. Že pred leti smo pričeli neko obliko sodelovanja, tako da v vsaki skupini so učenci od 1. do 9. razreda in pravzaprav učenci 9. razreda ali pa 8. razreda vodijo mlajše učence, tako da je to v bistvu neka vrsta sodelovalnega učenja in učenci so navdušeni. Nad videnim pa smo bili navdušeni tudi mi. V ponedeljek se je v Trbovljah odvila 12. seja občinskega sveta. Posnetek seje ste si lahko na naši televiziji ogledali včeraj in si ga boste lahko tudi v ponedeljek. Za to oddajo pa smo vam pripravili krajši povzetek. Na seji so se svetniki seznanili z napredkom izdelave celostne prometne strategije, po skrajšanem postopku odpravili nekaj odlokov iz obdobja 1990-1996 in sprejeli predloge sprememb odlokov o ustanovitvi javnih vzgojno-varstvenih zavodov. Vrtec Trbovlje, osnovna šola Trbovlje, osnovna šola Tončka Čeč in osnovna šola Ivana Cankarja. Sprejet je bil tudi rebalans proračuna za leto 2016. Prihodki so se zvišali za 2,8% na 13,8 milijona evrov. Odhodki pa za 4,1% na 15,5 milijona evrov. Več o rebalansu in razlogih zanj nam je povedal vodja oddelka za finance, proračun in družbene dejavnosti Kristjan Dolinšek. Kaj prinaša prvi rebalans za proračun leta 2016? Prvi rebalans prinaša povečanje prihodkov in odhodkov. Na prihodkovni strani upoštevamo, bom rekel, več sredstev iz naslova prodaje nepremičnin skladno z letnim načrtem razpolaganja stvarnim premoženjem. Na drugi strani pa zmanjšujemo nekatere transferne prihodke, ki smo jih sicer planirali v letošnjem letu, recimo objekt oziroma operacija Mehanika, Ojstro, Ledenica in tako naprej, ki se
skladno z terminskim planom prenašajo v leto 2017. Na odhodkovni strani so spremembe dejansko po celem proračunu. Usklajujemo pričakovane odhodke do konca letošnjega leta, tako da bi omenil recimo na področju gospodarske javne infrastrukture predvsem spremembe na obnovitvenih investicijah. Veliko sredstev pa namenjamo tudi projektni dokumentaciji, projektni dokumentaciji za različne področja v naši občini, ki jo pač želimo do konca letošnjega leta pripraviti z namene tudi pričakovanih razpisov v leto 2017. Velja pa omeniti, da smo v prvem polletju letošnjega leta izvedli tudi refinanciranje obstoječih kreditov v občini Trbovlje, iz naslova katerega pa pričakujemo prihranke v višini več kot 60 tisoč evrov na obrestih do konca letošnjega leta. Tako da sprejem pedijansko kar nekaj, glede na to, da gre to za edini rebalans letošnjega proračuna. Županjo Jasno Gabrič pa smo povprašali o vrtcu na Dobovcu, ki bo od zdaj v zasebnih rokah. Občina je skupaj s krajevno skupnostjo uspela najti rešitev, s katero so krajani zadovoljni. Kakšna je situacija glede vrtca na Dobovcu? Jaz mislim, da je optimistična. Mi smo pomagali bodoči najemnici oziroma zdaj že najemnici, zasebnici, kar se da največ. Kadarkoli smo bili na voljo, pomagali se voda in da bomo morali tudi zdaj sama postoriti kot zasebnik in najemnik in kot, bom reka, subjekt, kot vsi ostali. Stvari smo rešili, kar je bilo z naše strani, tudi če je potrebovala, kaj smo bili na voljo, tudi ukinitev tega dela vrtca javnega na tem naslovu na Dobovcu je bila del tega, ne, torej tudi na njeno pobudo. Konec koncu to je tudi pogoj, da bo dobila sploh dovoljenje, saj dva vrtca na istem naslovu ne morata biti registrirana. Tako je, to smo zdaj tudi mi naredili po skrajšenem postopku, tako da z naše strani jaz mislim, da smo korektno opravili vse naloge, kar je bilo v našem delokrogu. Zdaj je na njej in na njeni ekipi, da zadevo speljejo do konca in jaz jim želim veliko uspeha pri tem. Je pa to prvi takšni tovrstni vrtec v Zasavju? Zdaj, če v Zasavju ne vem, vem pa, da v Trbovljah. Jaz upam, glede na to, da so nam prebivalci veliko odgovorili, če bi bil zasebni, bi imeli več možnosti, več bi se dogajali, da so možnosti dosti bolj širše. Zdaj bo imeli vso možnost, da to dokažejo in jaz bom vesela, če bomo videli, da je temu res tako, ker bo tudi potem na koncu oskrba otrok še toliko boljša. Zanimiva pa je bila pobuda svetnika Združene levice Bogdana Šteha, ki je predlagal, da bi se občina Trbovlje pridružila conam, ki nasprotujejo novima trgovinskima sporazumoma med Evropsko unijo in ZDA oziroma Evropsko unijo in Kanado. S tem bi se Trbovlje pridružile Toskani, Lombardiji, Madridu, Barceloni, Sevilji ter številnim drugim lokalnim in regionalnim enotam, ki zavračajo nove trgovinske usmeritve. Torej, pobuda je en del širših prizadevanj koalicije Združena levica, da se tudi na lokalni ravni odpre debata okoli vpliva prostotrgovinskih sporazumov. Trenutno recimo, je najbolj aktualen sporazum z Kanado, ki je tik pred sprejetjem. Kajti menimo, da se je precej zanemarilo ne samo lokalni nivo, vpliv teh sporazumov na lokalni nivo, temveč tudi na splošno neko mnenje v Evropi, in to ne govorimo samo o nekem pavšalnem mnenju, temveč tudi mnenju stroke, glede vplivov, ki bi jih imeli te sporazumi na življenje Evropejcev. Ne moremo pristati na to, da bi se za odpravo temu, kar pravijo administrativnih problemov pri investicijah, nižali okoljski standardi, pravice delavcev, varovanje zdrave prehrane. In zaradi vsega tega omenjenega smo se odločili poleg našega dela na parlamentarni ravni začeti tudi s akcijo na lokalni ravni, se pravi v vseh občinskih svetih, kjer smo prisotni in ponekod kot v Celju, smo bili tudi že uspešni, potekajo tudi še v nekaterih drugih svetih podobne pobude, ki so ali že v fazi sprejemanja ali pa bodo kot primer zdaj v Trbovljah. Kajti, prostotrgovinski sporazumi vsebujejo določene določbe, ki so
apsolutno nesprejemljive. Tukaj govorimo od že omenjenih nižanja nekih standardov varovanja, govorimo o ad hoc razsodiščih, na katerih ne bi se razsojali spori med investitorji in lokalnimi skupnostmi, ki bi hotele, da nimo ščititi interes javni. In poleg tega pridobitve, saj po neodvisnih študijah, niso nekakšno oziroma gredo celo v škodo evropskega prebivalstva. Zaradi vsega tega omenjenega se nam zdi, da mora tudi lokalne skupnosti poslati neko sporočilo evropske skupnosti, da kar oni sprejemajo, ni v interesu teh lokalnih skupnosti in drznam se celo reči tudi za večino evropskega prebivalstva. In temu je zdaj namenjena naša pobuda. Kot smo v njej tudi poudarili, mi se zavedamo, da pravno zadeva brško ne bi zdržala ob morebitnem spornem sodišču, vendar ni to zdaj namen njen. Predvsem je neko politično sporočilo, ki prihaja prav kot tudi Evropska unija rada poudarja, da se odloča od spodaj navzgor, je to, mislim, da par excellence ponudba, pobuda prav te vrste in nam je žal, da že prejšnji klici k razumu, k pogovoru, k temu, da poprečnega Evropejca pomeni to prej probleme, kot neke prednosti, niso bili uslišeni. Zato je treba pač jeti po tej poti in jaz upam, da v naslednjem mesecu dni bomo tudi v svetu trbovskem sprejeli odločitev, da se razglasi ta cona pri nas, s čimer tudi se tisočim in tisočim ostalim lokalnim skupnostim mi približujemo in jih podpiramo pri tej pobudi. Včeraj je potekala 15. redna seja občinskega sveta občine Hrastnik. Na njej so veliko pozornosti posvetili odpravi posledic neurja, ki je prizadelo območje hrastniške občine konec avgusta. O tem in poteku sanacije smo govorili z županom Miranom Jeričem. Res je, kar tri točke dnevnega reda današnje redne seje so bile povezane z neurjem, ki je prizadelo občino Hrastnik 19. avgusta, tako na nek način realizacija proračuna, rebalans občinskega proračuna in odlok upravi občinske proračunske rezerve. Mi smo v tistih prvih dneh zagotovili tiste osnovne pogoje za življenje in delo naših občanov in občank na prizadetem območju, to se pravi, da smo zagotovili dostopnost do njihovih domov, začasno smo seveda uredili te ceste, priprečili nadaljne plazene zemljskih mod na način, da smo vse plazove pokrili, začasno uredili odvodnjavanje in seveda odstranili zemljske gmote tam, kjer so pritiskali na stanovanske objekte, ker ogroženih je kar nekaj stanovanskih objekt, poleg tega, da je ogrožena tudi ostala občinska infrastruktura. Največ težav smo bili pri zagotavljanju neke dokaj normalne oskrbe s pitno vode, ampak to nam je uspelo. Seveda za vsa ta intervencijska nujna dela smo porabili že 170 000 evrov, rebalans gre tudi v tej smeri, da vsa prosta razpoložljiva sredstva na različnih področjih zdaj usmerjamo v to začetno sanacijo. Seveda smo se resno lotili ne samo cene škode, tudi popisa škode. Mi računamo, da bo škoda, ki je bo država verificirala čez 0,3 promile cenjenih prihodkov državnega proračuna, da bo vlada takšen sklep sprejela, naložila ministrstvu za okolje in prostor tudi pripravo sanacijskega programa, tudi vse ukrepe in zagotovila denar ne samo za sanacijo škode na državni infrastrukturi, to se pravi vodotoke, hodvornike, državna cestna mreža, ampak tudi zagotovila sredstva za pomoč pri odpravi posledic škode, bom rekel, znotraj lokalne skupnosti, plazenja, zagotavljene oskrbe s pitno vodo, urejanje naših lokalnih cest in javnih poti in seveda sanacija tudi nekaterih gospodarskih in poslovnih objektov, na katerih je tudi velika škoda. Po neki oceni naše škode za približno 4,5 milijona, samo na področju plazenja preko 3,600 000 evrov in to so takšni zneski, da občina Hrastnik brez pomoči države, brez sprejetja sanacijskega programa te stvari ne bo morala sama posanirati. Kako hitro upate, da bo država ukrepala?
Mi računamo, da bi začasno zagotovili vsaj nekaj sredstev za pokrivanje teh stroškov intervencije, o katerih sem pregovarjal, seveda, da bi bil čim prej sprejet potem tudi sanacijski program in zagotovljeni tudi ustrezni finančni viri. Mi računamo, da bi vsaj tam nekje v mesecu februarju najkasneje bilo to sprejeto, da bi lahko v pričetku gradbene sezone leta 2017 pričeli s tisto trajno sanacijo, ki ne bo zaključena v enem mesecu, ampak bo verjetno trajala ne samo mesece, ampak tudi leta. O tem, koliko je še potencialno ogroženih območij v Hrastniku, pa je povedal. Težko je napovedati, bom rekel te zgodbe. Ne? Če bi pogledal samo na urje 29. sprožili so se trije hudvorniki, dva na območju občine Hrastnik oziroma dva na meji med občino Hrastnik in občino Laško, eden v Čreto, kjer nam je prekrilo, bom rekel, tudi naša vodovodna zajetja. Tam je čez 6000 kubikov materijala, kamenja, skalj, zemlje pridrvelo v dolino s pobočja Kopitnjaka in druga dva hudvornika sta se sprožila proti glavni cesti Hrastnik Zidan most proti glavni železniški povezavi. Začasno je bil tudi zaprt tako železniški promet, kot seveda tudi cestni promet. Tle na tem območju hudovornikov nikoč ni bilo. Jaz, ko sem prišel naslednji dan po neurju na območje Črete, sem mislil, da sem v dolini Trente, ker mi takšnih hudovornikov nismo bili vajeni. Mi smo bili vajeni vodotokov, ki so se razlili, tudi povzročale velike škode, nismo bili pa navajeni, da danes imamo, bom rekel, hudovorniške struge, ki jih je potrebno čim prej urediti, posanirati, zadrževalnike, ker v zadi, bom rekel, se nahaja še ogromna količina materijalov in o podobnem, bom rekel, neurju, jaz upam, da ga res ne bo, se nam lahko zgodi še večja škoda. Več o drugih poudarkih seje pa v naslednji informativni oddaji. V četrtek si boste lahko posnetek celotne seje tudi ogledali. To pa je vse, kar smo vam pripravili v tokratni informativni oddaji. Sledi oddaja Gost tedna, v kateri bomo gostili zagorskega župana in državnega svetnika Matjaža Švagana. Zastavili mu bomo tudi nekaj vprašanj, ki ste nam jih poslali vi. V ponedeljek bomo ob 20. uri predvajali narodno zabavno oddajo Veter nosi pesem mojo, v kateri bomo gostili ansambel Petka. V torek ob 20. uri vabljeni k ogledu oddaje Med notami, v kateri bomo gostili zakonca Manco in Benjamina Izmajlova. Bliža se namreč njun koncert v Delavskem domu Trbovlje, ki bo naslednjo soboto ob 19. uri in 30 minut. V sredo bomo ob 19. uri predvajali oddajo Sreda v sredo in ob 20. uri športno oddajo Skok v šport. V četrtek bomo najprej predvajali posnetek zadnje seje občinskega sveta Hrastnik, ob 20. uri pa ji bo sledila satirična oddaja Slovenski globus. V petek bomo znova pripravili informativno oddajo 7 in oddajo Gost tedna. Naš gost bo Alojzij Klančišar, predsednik Kinološkega društva Zagorje, ki praznuje 40 let delovanja. Vse naše oddaje si lahko kadarkoli ogledate tudi na našem YouTube kanalu, Facebook profilu, Twitterju in Publish Wallu. Zdaj pa, kot rečeno, končujemo z nekaj takti avtista Kristjana Božiča. Prijeten večer vam želim.